Vse stvari v naravnem okolju sevajo. Tudi naše telo oddaja toploto. V mirovanju 1 vat na kilogram pri vadbi celo 10 vatov na kilogram telesne teže. Svetloba, toplota, zvok in radijski valovi so primeri sevanj, s katerimi se vsakodnevno srečujemo in se jih ne bojimo. Po drugi strani pa dvomimo v nove, še nepoznane tehnologije, kot je, na primer, 5G. Preverili smo, kako varni smo v Sloveniji pred sevanjem. Torej delimo sevanje na ionizirajoče in neionizirajoče sevanje. Ionizirajoča sevanja so tista, ki so dejansko zelo nevarna. Človek je izpostavljen ionizirajočemu sevanju, naprimer, ko gre k zdravniku na rentgensko slikanje, na slikanje glave, noge, kakorkoli. Tam je lahko izpostavljen v bistvu največjim dozam. V delovnem okolju se tako sevanje pojavi v jedrskih elektrarnah, pri razno raznih dejavnostih, kjer v industriji uporabljajo rentgensko slikanje za preverjanje produktov. Neionizirajoče sevanje se pojavlja pri vseh električnih napravah. To sevanje je za zdravje nenevarno, če je pod mejnimi vrednostmi. To so vse naprave, ki so priklopljene na omrežno napetost, to so električni strojčki, kuhinske naprave, multimedijske naprave, karkoli pač in pa v industriji seveda vse peči, luči, vse to pač seva v neionizirajočem delu sevanja. Prav tako pa tudi vse komunikacijske naprave, ki delujejo v visokofrekvenčnem pasu. Radio, televizija, mobilna telefonija, računalniki, vse seva. A brez panike. Te raziskave potekajo, zelo veliko je že narejenih, nekih oprijemljivih dokazov za to, da obstaja povezava med uporabo mobilnih telefonov in pojavom raka ni. Se pa zelo veliko raziskuje, recimo prav pojav raka na ušesu. Preventiva sigurno je, vsak človek se lahko izobrazi, kako naprave delujejo, kako biti čim manj izpostavljen sevanju. Tako recimo moč sevanja pada zelo hitro, ko se oddaljujemo od vira sevanja, tako da če uporabljamo recimo brezžične ali pa žične slušalke za upravljanje pogovorov prek mobitelu, že znatno zmanjšamo moč sevanja iz mobilnih telefonij. Ko vzpostavljate povezavo, držite aparat stran od telesa, saj je sevanje takrat največje. Pri uporabi videotelefonije se priporoča uporaba stojala za mobitel. Prav tako pri izbiri mobilnega telefona preverite vrednost SAR, stopnja specifične absorpcije. Mejna vrednost SAR je 2 vata na kilogram. Predvsem pa bodimo zmerni pri uporabi mobilnih telefonov. Presenetljivo, a precej bolj kot pri telefoniranju, smo sevanju izpostavljeni pri kuhanju. Indukcijska kuhalna plošča je mogoče ena naprava, ki zaradi svojih tehnoloških rešitev še posebej veliko seva. Vseeno pa so te naprave vse certificirane in preizkušene in odobrene za uporabo in sevajo pod mejnimi vrednostmi. Elektromagnetno sevanje smo merili v voltih na meter. In mejna vrednost je 500 voltov na meter. Mi smo pa izmerali tam pri indukciji 300 voltov na meter. Preverili smo tudi, ali morda sevajo slušni aparati. Slušni aparati so napajeni z baterijo, torej z enosmerno napetostjo in nismo zaznali nekih povečanj sevanja v okolici slušnega aparata. V zadnjem času se veliko govori o omrežju 5G. Kaj stroka meni o morebitnih zdravstvenih tveganjih uvajanja te nove tehnologije? Na Zavodu za varstvo pri delu tudi opravljamo meritve sevanja v okolici baznih postaj. Teh baznih postaj ima približno vsak operater 350 po celi Sloveniji.
Po naših meritvah, ki smo jih do zdaj opravili, v okolici baznih postaj nikjer ni presežena mejna vrednost izpostavljenosti elektromagnetnim sevanjem. Da izmerjene vrednosti, ki jih mi izmerimo, so tudi od 100 do 1000-krat nižje od mejne vrednosti. Smo opravili že nekaj meritev v omrežju 5G na testnih sistemih. Sama tehnologija se ne razlikuje bistveno od 4G. Izboljšava napram 4G, torej gre za 10-krat više hitrosti prenosa podatkov, uporablja pa praktično isti frekvenčni pas, saj za enkrat. V prihodnosti se načrtuje širitev v više frekvenčne pasove. Z implementacijo 5G omrežja se bodo lahko s časoma opuščale druge tehnologije, torej 3G, 4G, in zaradi tega bi bil lahko vpliv na okolje manjši. Je pa tako, da bo z 5G dejansko potrebna večja količina oddajnikov, torej mreža oddajnikov bo morala biti gosteje posejana, s tem bodo seveda moči samega sevanja lahko manjše, bojo pa bolj večja gostota bo. Slovenska uredba o elektromagnetnem sevanju v naravnem in življenjskem okolju iz leta 1996 določa zelo visoke mejne vrednosti sevanja. Tukaj lahko poudarimo, da smo v Sloveniji še bolj varni, zaradi tega, ker so postavili 10-krat strožjo mejno vrednost kot pri mednarodnih mejnih vrednosti. Tako da tukaj smo v Sloveniji v bistvu še lahko bolj pomerjeni glede tega, ker vse te sevanja, ki jih merimo, so pod mejnimi vrednostmi od slovenske uredbe. Ne? Za konec smo se dotaknili še namigovanj o povezanosti širjenja novega koronavirusa z novo tehnologijo 5G. To bom povedala v svojem mnenju, da pač jaz ne vidim tukaj povezave, ker lahko med širjenjem COVID-a in 5G, tukaj se gre za zdravstvo, pa za tehnologijo. No? In moje mnenje je, da nima to povezave med sabo. No? Tudi Svetovna zdravstvena organizacija ne pričakuje posledic nove tehnologije 5G za javno zdravje. Pod pogojem, da bo skupna izpostavljenost nižja od mednarodnih mejnih vrednosti.